Dober dan, Vošim, in lepo pozdravljeni, drage gledalke, spoštovani gledalci. Dobrodošli v sobotnem popoldnevu. Kakšna odlična družba nas čaka v tem zdaj že nekoliko prazničnem popoldnevu. Namreč moja tokratna osrednja gostja bo ena naših največjih igralk, Milena Zupančič, dama, ki je odigrala več kot 20 filmskih vlog, še toliko več gledaliških in bila za svoje delo tudi večkrat nagrajena. Prejela je med drugim Prešernovo nagrado, pa tudi Borštnikov prsten. Tole so posnetki iz podelitve leta 1999, ko je Milena Zupančič torej prejela Borštnikov prsten. Ampak Milena Zupančič se nam pridruži nekoliko pozneje. Zdaj le me prav zanima, kako bo praznično razpoloženje danes pričarala naša Valentina Smej Novak. Živjo, Valentina. Živjo. Vse praznično. Kje si dobila toliko balončkov, vse okrašeno, balončkov, krasno? Balončkov, kroglice. To so okraske, ki se nabijajo in nabijajo. Mi temu rečemo balončki v tam v cirknem, v mojem rodnem cirku. Aha, mi pa božične krogle in vsaka ima svojo zgodbo. Veš, vsaka ima zgodbo in tudi zgodbo vseh minulih božičev, ki nam je uspelo, da jih nismo polomili. Čaki, a zdaj, če preštejem balončke, bom vedel, koliko božičev si ti že dala skos. Ne. Jih ni toliko tu, ne? Ne, že. Povej raje, s čim nas bož danes razveselila. Nekaj takega, da lahko tudi ti narediš kot božično sladico, ker verjamem, da nisi za peko, ampak tu. Zložiš otroške piškote. Sploh pa nisem v svečniku še nikoli pekel. Pa kakšen svečnik? Najlepšo stekleno skledo poiščeš, ki jo premoreš doma. Ja. Pol pa v njo naložiš otroške piškote in narediš genialno božično zloženko. Poglej. Otroški piškote. Kompot, ki ga skuhaš iz suhih fig, marelic. Ja, mislim, zdaj se bo še pa izbiočen. Pa fige spustiš, pa daj samo marelice, recimo pa slive. Jaz sem dala fige in marelice. Zaliješ s pomarančnim sokom, 15 minut skuhaš. Dodaš tole na dno. Dobro. Potem gotovo pa imaš doma kakšno reč malo žgano, recimo poltovc, šer in tako koli. O, tega imam pa dovolj, tega imam pa dovolj. Preliješ s tem malo. To tudi otroci jejo, ampak vse mi je vedo. Lahko daš vseeno, aha. Tako. Bo pa preliješ še z vaniljem. Skrompir, ja. Skrompir mi pojem. Skrompir mi izgleda. Z vaniljevo omako. To je božična zloženka, za katero se vsi na koncu grebajo. Vsak je hoče čim več zajet, ne, in moja malo stati. Zato sem pohitela, pa sem jo nahitro naredila, da bo do konca oddaje... Dobro, da sem jaz pri koritu, da bom prvi se zagrebal, ne? Ali bom drugi? Kdo bo tvoj gost? Odvisno, kako boš priden. A, veš kaj, pri Božiču je nervozno. Jaz sem že zdaj v kuhinji nervozna, ker za Božič gre za kuharijo, pa za družino. Ali je ravno obraten vrstni red? No, predvsem je veliko ljudi na gosti. Zato nisem tokrat nič tvegala pri tem Božičnem gostu in se bo pridružil en, ki se dobro spozna na kuharijo, pa tudi na družino. Moj mož bo, Luka Novak, s katerim sem veliko krat kaj skrb prekuhala. Odlično, ja, no, vsaj pričakujem, da bo tako. Pomagati mi bo mogel, pomagati. Kaj ti govoriš v redu, ne, ampak on mi pa zna tudi... Upam, da ne prije do kakšnega družinskega prepira tule. Na Bože, če pa sama sloga. O, super. Ni sama sloga, ne, ti se pravzaprav motiš, namreč zdaj boš že videla, tudi danes v rubriki Jermanovo oko obravnavamo en tak primer. Poglejmo. Takole ob meni kot vsako soboto Maša Potkonja Korošec in Vasilij Vasko Polič, pozdravljena. Pozdravljen. O, v en glas, dobro sem se uskladila. Danes bomo o družinskih odnosih govorili, a ne? Malo bomo govorili o tem, koliko časa so starši dolžni vzdrževati svoje otroke, pa tudi, mislim, menda smo Slovenci kar radi dolgo ob maminem krilu, glede na povpreče drugih držav, Italijani pa menda v samem vrhu, sploh moški. Ja, mi smo drugi na svetu. A drugi na svetu, kdaj ste vi šli od doma? Ja, jaz sem kar rad bil pri mami in očetu, ki je bila polna oskrba in ljubezen, seveda, obojestranska. No, potem sem šel k vojakom, najprej sem se poročil k vojakom in ko sem se vrnil od vojako, je žena v svoji službi dobila stanovanje in sem odpeketal v lepo, neodvisno, samostojno življenje. To so bili časi, ne? Danes nihče več ne da kar tako stanovanja, pa vi? Ne. Ja, mene je pa kar hitro zamikala svoboda, tako da sem oddala diplomo in jo lepo pomahala. No, nismo vsi take sreče, poglejmo današnjo zgodbo. Vi pravite, da vaš največji problem je to, da vas oče z družino meče na cesto. Zakaj vas meče? Pri nas doma so bili več kot 20-krat policaji, razno razne kazenske ovadbe, da napadam brata, da mu grozim, da ga hočem ubiti, da...
Kaj pa z očetom? Pravno tako oče. Kaj, da ga hočete napadati? Da ga napadam, da ga teroriziram, da ga mečem iz bajte, da... V stvari, on meče iz bajte mene ven iz klopu, mi je elektriko, vodo, zaklepa drva. Dobesedno počutim se kot v taborišču smrti, v hiši, katere... V kateri ste rojeni? V kateri sem rojen. Ampak pogledajte, zakaj vas pa meče vam? Povejte mi razlog. Tukaj sem mogoče tudi jaz malo trmast, ker mu ne plačam elektriko. Predpidevam pa, da je vsa ta elektrika peljana tudi mimo števca, da je ukradena in me ne, jaz sem bolj vpraša, koliko bi on bil v življenju, kako se je on do mene v življenju obnašal, kakšen terorist je bil od prvega dne, kar sem se rodil. Ampak povedajte, on ni dolžen vas živeti. Nisem rekel, da me živi. Ja, pa gledaj, jaz sem govoril tudi z njim pred kamero, seveda noče priti, prav tako drugi sorodniki, ne. Povedali pa so mi, da razbijate, da jim grozite, da grozite, da boste hišo zažgali in tako naprej. Dobar, to so vse navede, katere ste slišali teh ljudi. Jaz sem bil, vem, da sem imel zelo težko otroštvo. Gle, pustiva otroštvo, mene zdaj zanima. Tako. Ste razbili očetu avto zadnjič. Ste brcali po njemu, pa z rokami tolkli po avtomobilu. Padel sem gor na njega, to priznam. Kolikrat? Ker je par lukenj, ste dvakrat padli, trikrat. Ne, enkrat sem gor padel. Samo enkrat ste padli. In kako ste se s komovcem ujeli za avto? Ne, tam je bilo nekaj drva bila pripletena in sem se na tisto prekucnil. Dobesedno tako. In to par puta, tako, kot bi rekli naši bratje. No, pogledajte, kaj pa tiste grožnje, da boste hišo zažgali? Glejte, to je vse strte zvita zadeva, preprosto zato, ker brat hoče dobiti vse premoženje on in to je tudi vsa politika, da bi mi napodili ven z bajte. Ampak vaš brat ima svojo hišo, on ni v vaši hiši. Tako je, ampak kljub temu sem v napotu na dvorišču. Jaz in moji otroci. Glejte, veliko krat je pre vas policija, povedali ste iz začetku, vedno jo kličejo starši, ker pravijo, da jim grozite, da nimajo mirnega spanca. Jaz to glih ne bi rekel, da nimajo mirnega spanca, jaz bi rekel, da ga bolj jaz otroki nimam kot opavn. Zakaj pa ne plačujete stroškov, torej stanovanja, kurjave, elektrike? Glejte, imam tri otroke, brez službe sem, oče ima več kot 1000 evrov penzije in mislim, da to mi pripada. Čak. Zakaj pripada? Glejte, ne da mi pripada, na robe sem se izrazil. Oče, daje kmetijo v najem drugim ljudem. Meni ne pusti stopiti v prah druge bajte, katere mi je obljubil, poslal me je v kmetijsko šolo, danes grunt obdelujejo drugi. Pa ste ga vi sposobni obdelovati? Tako bom rekel. Danes lahko bi ga bil sposoben, ampak fajn bi bilo, da bi ga se nekoč že želel pri teh letih, da se ga lotem. Glejte, na sodišču in prijavnim tožilcem imate že kar nekaj prijav glede nasilništva. Tudi to je res. Ne bom rekel, da ne. Imam pa tudi, danes sem bil na policiji in preprosto povedano... Zakaj ste bili danes na policiji? Danes smo cel življenje pismo predelali, kaj se z mano dogajali in so dejansko na koncu... Pa bi lahko že knjigo pisali. Tako, in tudi mislim, da jo bom napisal. No, ampak kaj so vam policisti danes rekli? Kdo je šel, da so vas oni povabili? Ja, mene so povabili, pa vse teh dejanjih. Policiste lahko izredno pohvalim, izredno korektni... Pogledajte, mene nekaj drugega zanima. Tam spode je bila... Tam ven je napisana tudi javna toživka. Ja. Torej ste nekaj naredili, nekdo vas je prijavil. Ja, se strinjam, prijavil me je brat in manipulira tako z policijo, hoče manipulirati, ne. Vrši pritiske na policijo, na toživstvo in sodišče. Kakšne pritiske? Po mojem, da jim telefonar, to sem zato, ker... Ja, ampak vi ste tudi malo prej rekli, da ste telefonarili pa v službo brata in njegovega šefa klicali. Nisem jaz to neč nikoli naredil. Malo prej ste mi to povedali. Sem rekel, da bom. A ja, da boste. Ja, pa niste nič drugačni. Ja, ne vem, mogoče malo. In pogledajte, če vas bo, oče vas hoče vrsti zdaj iz hiše in mu bo to uspelo ali kako je s tem? Ne vem, jaz upam, da ga bo enkrat končen pamet sreča, ali da bo videl, da ima tudi kakšnega sina, ne samo, da ima tudi mene, da ima tri otroke, ne samo dva. Ampak vedno govorite že v celi oddaji o tem, da kot da bi on moral skrbeti za vas. Nico, niti slučajno. Ta občutek imate tudi vi, gospod Jerman, ampak niti slučajno se ne predstavljam, da bi on za mene skrbel. Ja, potem pa morate plačati obveznosti. Ja. Nisem jaz rekel, da ne. Ja, pa jih ne plačujem, da se jih ne. Tako je. Ampak tudi povem, da tudi ko jaz njega kar kol prosim,
da bi obdeloval kmetijo, da bi živel samostojno v drugi bajti, me ne pusti. Ko bom pa tam, ko mi bo pa pustil, da sem v Črnem vrhu, kjer je tudi obljubil, da bo ta hiša, to bom pa plačal. Bom sam in bo vedel, koliko kukar imam račun, toliko bom plačal. Kako je pa s kraju drv? Pravijo, no. da ste jim tudi drva kradli. Da se jih drva kradli, dajte. Se lepa reč, da se to vlekam, no, normalno, mislim, jaz jim kradem, ne, jaz sem kriminalc. Ne. Jaz mislim, da imam pri nas doma 10 hektarjev gozda, te drva je oče napravil in mislim, da ima ta oče tudi neke vnuke, ki mogoče so slučajno tudi te vnuki na te drva, ki je grel. Rekli smo, veliko krat je pri vas policija. Koliko krat ste pa vi poklicali, na primer? Ste jo kdaj? Ja, sem jo. Zdaj na koncu, ko sem že tudi jaz v pol, sem jo poklical dvakrat. Zakaj pa? Zato, ker me je brat napadil, da ne vem kaj začel. Ne, paste, pri točni količini te policije, kot je bila pri nas, automatski več ne veš, kje se nahajaš. Mogoče bi na kakšno sobo odstopili, da bi imeli policisti tam svojo pisarno. Svojo pisarno, ja. Tako je. Eni kličajo policijo, drugi pa pokličite kam drugam kot na Jermanovo oko. Je takole, je oče tega gospoda ga dolžan preživljati? Ja, tu je potrebno izhajati iz zakonsko predpisane obveznosti. Starši so dolžni svoje otroke preživljati do njihove polnoletnosti, razen v primeru, če se redno šolajo, potem pa v skrajnem primeru do njihovega 26. leta starosti. Gre za določene izjeme, recimo gre za primer, ko je tudi podaljšana rodilska pravica, takrat so pač te dolžnosti preživljene staršev do otrok drugačne. Kaj pa v tem primeru? Torej ne? Ja, ne. Še en primer ste izpustili, namreč nekateri že zelo zgodaj začnejo z delom, pri 15. Ja. Takrat se ta pravica oziroma dolžnost tako, prenehe. Takrat otrok začne pridobivati lastne dohodke, ponavadi, zdaj ne vem, nekateri gredo v neko svoje gospodinstvo, kasneje tudi, a ne, s tem potem obvezno staršo do preživljanja tudi ugasne. Ne. Še ena izjema je, ne. To je pa takrat, če ima otrok kakšno duševno bolezen ali hibo, da se ne more sam oskrbovati, določene stvari početi, takrat pa to lahko prijavijo starši Centru za socialno delo, da takemu otroku preskrbi skrbnika, bodi si je to starš ali pa tretja oseba. Povejte, se lahko razimo oče tega gospoda iz prispevka odloči in mu pokaže vrata. Na svidenje, ne boš več živel pod mojo streho. Ja, tu bi jaz drugače zastavila zadevo. Ne? Jaz bi se vprašala, ali je zakonsko predpisana obveznost, da oče od tega gospoda njemu zagotavlja bivanje. Takšne obveznosti ne poznamo. Ne? Razen, če je kakorkoli, kakšnikoli dogovorom to med njima urejeno. Ne? Drugače pa da. No, drug primer je pa, kdaj so pa otroci dolžni preživljati starše, če so starši nebogljeni, ne, zdravstveno ogroženi, ali če nimajo sredstev za preživljanje, takrat je pa tudi dolžnost otrok, da jih preživljajo, razen, če je bil ta starš do otrok ali pa obadva nehvaležna, ne, in da jih nista hotela preživljati v otroštvu. Tako ne. Takrat pa ni dolžan. No, sam starš je pa do otroka dolžan ga preživljati, če je otrok poročen, pa, pa nima sredstev za preživljanje, zakonec mu pa teh sredstev ne daje. Ne more, ne? Ali, oziroma, tako, ne more, tako, da je. Tako, ja, tako. Ne. Dobro, da sme popravila. Zdaj sta dva dneva ostala do Božiča, ki je tak največji družinski praznik, rečemo. Zdaj tile se očitno nimajo preveč radi. Kaj bi jim svetovali za konec? Ja, to je zelo čudna situacija, ker oče mu nudi stanovanje. Njemu, njegovi ženi in otrokoma, vnukoma. Oče, jaz sem to zahteval, kot sem jaz razumel, naj mu plačuje elektriko ali pa nek drug izdatek. On se izgovarja, češ, da je nezaposlen in da mu to ne more. Ampak kljub temu bi jaz aludiral na nje, na vse, zapletene v tem zadevi, da se le dogovorijo, ne? Da oče malo popusti
ta odrasli gospod, ki ima meni se zdi 50 let tudi, pa da se sporazumejo ali pa odloži se ta njegov dolg ali kakorkoli. Boljši je sporazum kot stalno nerganje pa sovraštvo. Mi se pa strinjate z vsema. Ja. Hvala lepa obema. Bomo pa skušali te praznične dni, ki so tako rekoč pred vrati, polepšati še eni družini. To je naša akcija Botrstvo z Valom 202 in Zvezo prijateljev Mladine Slovenije. Danes pomagamo mamici, ki že več kot 3 leta dela v nočnih izmenah, ima 3 hčerke in zgolj z dodatki k skromni plači zasluži približno toliko, da lahko plača majhno podnajemniško stanovanje in tiste nujne stroške. Pogosto so na jedilniku zgolj testenine in riž iz humanitarnih paketov. Mama pa kljub težkemu delu celo ne je vsak dan. V zadnjih 3 letih so se dekleta selila že 4-krat, v naslednjih dneh bi se morala še 5-tič, vendar nimajo kam saj nihče noče oddati stanovanja mami samohranilki s 3 otroki. Če lahko pomagate, vas lepo prosimo za čim več klicev na številko 09-09-33-93. 1,25 evra vas bo stal en klic in seveda že vnaprej. Hvala lepa vsem, ki se boste odločili za ta korak. Zdaj pa nekaj trenutkov za premor, na to pa bo z mano Milena Zupančič. Ne zamudite Šparovega Joker popusta, ki ga boste med 21. in 24. decembrom prejeli ob vsakem nakupu na 30 evrov. Unovčili pa ga boste lahko med 3. in 14. januarjem 2013. Koliko jajc potrebujemo za pecivo? Kakšna je razlika med pecilnim praškom in bakinom? Zakaj se smetana tako strdi? In od kdaj zna očka peči pecivo? Za skoraj vsako vprašanje o peki obstaja samo en dober odgovor. Skrivnost je v originalnih sestavinah Dr. Edgarja. Vse do 31. decembra vam priznamo 15-odstotni popust. M-Tehnika. Šibamo naprej in vse dobimo nazaj. Ob nakupu katerega koli od novih 3 Mobi paketov boš še dolgo poplesaval od dobre volje, saj ti bomo z mesečnimi bonusi na Mobi račun v enem letu vrnili do 100% kupnine. Moj Mobi, moj svet. DTC City že dolgo ni več sinonim le za nakupovanje. Je tudi prostor za zabave ter rekreacije in nudi vedno več odgovorov za kakovostno preživljanje prostega časa. Podarila in doživetje v BTC City. Decembra odprti tudi ob nedeljah. BTC City. To je moje mesto. Za popolno praznično večerjo. Mrežna pečenka po izjemni ceni 4,89 € in tatarski biftek. Samo 13,49 € za kilogram. Čarobne praznike in srečno 2013. Nešteto prazničnega. Ideje. Darila. Popusti. Druženje. Kavica. Dogajanje. Veselje. Sitba. Polepša dan. Preveri tudi na Facebooku. Vsak ima doma svojo jelko, a vsi imamo eno skupno. Pod njo vas ta konec tedna čakajo naši najboljši praznični popusti. Mladi goveji hrbet ali ledje s kostjo, kar 20% ceneje. Ob nakupu svežih ali zamrznjenih rib iz ribarnice pa vam kar 25% vrednosti vrnemo na kartico. Spar. Najboljše razmerje med kakovostjo in ceno. Spet je tu Big Bob, najtežji paket v Sloveniji. Vsak mesec 1000 minut in 1000 SMS-ov vsa omrežja za samo 9,90 €. Toda samo še 10 dni. Govori najceneje, govori Big Bob. Nina. Danes je tako lepa, da ker je prišla mimo mene, ja. Ker nisem zbogal. Rečem Božiček. Ne, jaz rečem. Ja, Božiček pa ti pride. Da, to se bom zapomnil. Božiček, to je bilo zdaj zelo prehitro. Oh, prezgodaj. Ja, prezgodaj. Vse si rekel. Moja Slovenija. Nocoj izjemoma ob 21.
Dobrodošli spet v naši družbi, kjer se mi bo zdaj pridružila tokratna osrednja gosta. Je ena naših največjih igralk, bila je mnogokrat nagrajena za svoje delo, med drugim prejela tudi Prešernovo nagrado in Borštnikov prsten. V prihodnih dneh jo boste lahko pogosto videli na naši televiziji in zelo vesel sem, da prvič ravno pri nas. To je Milena Zupančič. Dobrodošli. Dobar dan. Svojte, prosim. Hvala. Mi smo danes že čisto božično razpoloženi, ne, čez dva dneva božični večer. A pri vas to kaj praznujete? Od nekdaj. Kako posebno ali pač klasično z rekco kakšno večerjo? Večerja ni nujna. Aha. Potica pa ja. Potica, ne? Ja, ja. A mora ja. biti orehova? Mislim, na Gorenjskem je to... Ja, orehova seveda, orehova. Ja. Jaz jo sicer priznam, ne znam speč. Aha. Ampak zdaj, odkar nažalost naše mame ni več, imajo to moje sestre na čez. Ker vi ste sicer doma iz Bohinjske Bele, ne? Koliko tistih gorenjskih pregovornih lastnosti ste podedovali, mislite? A tistih mislite, ki so govorili, da ste ohrali, recimo. Ja. Da so Škoti ta hujše poslali na Gorenjske. Tako, ja. Ja. Ne vem, na kakšnih področjih najbrž sem, ne? Tudi malo bolj šparovna. Ja. Nasploh pa po moje tudi Gorenci niso taki, to so balvici na njih, ne? A je res, tu sem nekaj prebral, da doma govorite na moškega? Ja, pri nas ja. Aha, tudi vi? Ja, absolutno. Jaz še nikoli nisem srečal nikogar, ki tako govori. A lahko, a res ne? A lahko, tako, mislim... Jaz pa to, tudi če srečam koga iz svojega kraja v Ljubljani, ja. Jaz avtomatično na fanta začnem govoriti, ki se, ne, mislim, čudno se počutim, da ne bi. Aha, se pravi, vi rečete, zdaj sem bil na tržnici. Ja, jaz rečem, zdaj sem šel na tržnico, pa sem kupil to pa to, pa sem pa domov prinesel, pa sem skuhal. Pa vas noben nič čudan ne gleda. Zelo čudno bi me gledali, če bi jaz doma govorila. Sem šla na tržnico, pa sem kupila to pa to, pa sem... No, to pa mislim, da bi se vsi norco z mene delali. Ampak to malo izginja med mladimi, a je še kaj tega? Ja, manj je, ne? Ampak je še vedno, ne? Tisti, ki so pretežno tam živijo, ja, je pa manj, ne, kot med recimo našo starejšo generacijo. No, jutri zvečer ob 20. si boste lahko na našem prvem programu gledali televizijski film Božična večera, v katerem igra tudi Milena Zupančič, a bi rekli, da je to tipičen božični film, taki, kot prihajajo tudi iz Hollywooda. A veste kaj, zdaj ste me pa dobil, ne? Jaz sem na to že čist pozabila. Ker je že kar en čas, kar smo to posneli. Ja, v Portorožu leta so ga pokazali na festivalu. So ga pokazali, ja. Ne, nima nobene zveze z ameriškimi filmi, to poglednimi. Je, dogaja se pač na božični večer, ampak zgodba je taka, da bi se lahko dogajala tudi kakšen drug dan. Si boste jutri zvečer osvežili spomin, ali lahko pa tudi že, zdaj le, to je en čisto kratek odlomek iz tega filma. Kako lepo diši. Se zmer lepo diši. A ni pišan s tvoja specialiteta? Aha, ne. Moja specialiteta je puran. In če ti ne bi najprej rekla, da te ne bo, bi tudi mir purana. Mene je tako sem, se veš, da ne jem mesa. Ja, zdaj gre več samo za te. Ne, za koga pa gre? Ja, za otroka. Zdaj moraš misliti na družino. A tako, kaj ti mislila? Ja, Božična večerja, to je seveda ena od mnogih vaših filmskih vlog, več kot 30 filmih ste igrali. Drži, oziroma se mnenja, recimo, da ste bili ali pa morda celo še vedno ste bolj cenjeni, naprimer v državah nekdanje Jugoslavije, kot danes v Sloveniji. Namreč, menda so vas pred 10 leti v Beogradu napovedali, ko ste prišli gostovati z Dramo kot slovensko blagovno znamko. Ja, tam so me zmeram, po celi bivši Jugoslaviji, pravzaprav so me... kako ne reče, imel kar zelo radi. In ja, točno se spomnim, kako me je bilo strah, pravzaprav po tako kar dolgih letih ponovno iti v Beograd. Namreč, bala sem se, ko me bodo zdaj sprejeli oziroma me bodo sploh in sem bila zelo presenečena. Dobro, to, da te tvoji kolegi ali pa krogi teatra, filma, da te prepoznajo. Ampak me pa... tako bilo zelo milo, ker če sem šla po cesti, so me ljudje, običajni ljudje,
se razveselili, me povabili na kavo in tako skratka. Ja, so me imeli kar zelo radi, jaz upam, da me imajo še. No, mi vas imamo. Ste kdaj zavrnili kakšno vlogo v kakšnem filmu slovenskem, glede na to, da ste recimo velika filmska gledališka zvezda, po drugi strani pa v Sloveniji prav veliko filmov vendarle ne posnamemo, ne? Ne, v zadnjih 20 letih mislim, da nisem nič zavrnila, ker mi ni bilo nič ponujeno, ne? Šele po dolgih letih sem pravzaprav tako eno vlogo posnela letos novembra. Prej se pa spomnim, ja, da se mi je tudi zgodil, ampak zelo redko, pravzaprav. Se mi je pa tudi zgodil, da sem jaz mislila, da snemam, pa so mi potem recimo šivilje povedali, da že delajo obleko za drugo igralko. No zdaj, naši gledalci si boste lahko čez teden dni 27. 28. in 29. decembra prav tako ob 20. na našem prvem programu ogledali serijo Cvetje v jeseni, tehnično izboljšano v formatu 16:9, slika izčiščena, skratka, dobra priložnost za tri odlične večere pred televizijskimi sprejemniki. Zdaj, to Cvetje v jeseni vas spremlja že 40 let. Od takrat približno, ko ste ta film posneli, ni intervjuja, v katerem se te teme ne bi dotaknili. Ta vloga vas je zelo zaznamovala. Vas to moti, da vas vedno povezujejo s tem filmom? Ja, tudi še zdaj, ne, ko bi bila pravzaprav meta, že moja vnukinja lahko, ne. Recimo. Ne, to bi bilo pa zelo neprimerno, naduto, če bi rekla, da me moti. Nasprotno, ne. To je res nenavadno lepo, da je en film postal pravzaprav en tak nacionalni mit. In da sem jaz pravzaprav imela srečo, da sem na audiciji bila izbrana za to vlogo. In da je včasih seveda mal težko, če ljudje pozabijo, da je bilo še kaj druga narejen. Ne, drugače pa ne, sploh ne, sploh ne. Tudi o tem filmu piše kar nekaj v tej monografiji o Mileni Zupančič, ki je nastala v SNG drama Ljubljana in jo je oblikoval Prešerno nagrajenec Matjaž Vipotnik in mi jo bomo danes poklonili nekomu izmed vas. Mileno bom prosil, da jo tule še podpiše. Bo šlo, jaz pa med tem seveda povem, kaj nas zanima, kaj morate storiti, če jo želite dobiti. Namreč nekomu izmed tistih, ki nas boste poiskali na Facebooku in pravilno odgovorili na vprašanje, kdo je avtor povesti Cvetje v jeseni, seveda iz Žrebanca, sporočimo na koncu oddaje in tisti bo prejel to monografijo. Mislim, da ni pretežko vprašanje. Torej, od vaše najbolj zgodnje... Ja? Jo, pardon. A lahko sem nekaj dodam? Prosim. V zvezi s tem? Ta, ki jo bo pač dobil, ne, bi bilo... Mislim, meni bi bilo ljubo, ne, ker imam občutek, da vsi, ki so to knjigo dobili, da več ali manj pogledajo slike, fotografije, ki jih je zelo veliko in so v redu, ker gospa Mojca Kranc je tudi naredila, izvrstno je tole uredila in Matjaž Vipotnik, ampak mi, da so se prav namenoma zmenili, jaz sem predlagala, da nihče ne piše o meni, mislim, razni kritiki imajo dosti časa, da pišejo pa prostora tudi in so izključno moji teksti, pa ne. Mislim, tak, ki jo bo dobil, bi bilo fajn, če bi jih tudi prebral. Ker se mi zdi, da v glavnem ne, pa ne zato, da bi bilo to dobro napisan, ampak mislim, da se potem vidi en delček tega, kaj vse sem pravzaprav jaz počela v teh letih svoje karijere igralske, še marske, marske druge, sam zato, ne. Torej, preberite, ne samo pogledajte. Torej, to je bila recimo, kar smo videli Cvetje v jeseni, vaša najbolj znamenita vloga, najnovejša vloga je bila v filmu Srečen za umret, ki smo ga prav tako videli na Festivalu slovenskega filma. Kdaj pride v kinematografe? Ne vem, jaz sicer natančno, ampak mislim, da februarja. Ja, jaz sem si tudi ta film tam v Portorožu ogledala. Mislim, da je naredil Luzer en zelo lep, zelo prijeten film, tudi glede na reakcije publike. Publika je očitno ji je bil film všeč. Ga je tudi izbrala za najboljšega. Dogaja se v domu starejših občanov. Skratka, jaz sem tudi ena od tistih gojenk tam. Zgodba teh, ki pač se znajdejo v nekem, ki nimajo drugega kot iti v dom za starejše,
ker je lahko včasih zelo hudo in za koga zelo travmatično, ampak se potem pač odvije tako vse lepo. No, in to mislim, da bi bil nekdo, ki ne bi znal, to bi bil lahko en tak patetičen, sentimentalen film, ki ne bi bil glih prav zelo prijeten za gledati. In mislim, da je tle Luzerju uspelo skozi to zgodbo, nekak je, preveč rečem, če rečem komedija, ampak veliko ima teh komičnih elementov, nekak tako zabaven in mislim, da je naredil dober film. Poglejmo si en odlomek. Zakaj ste pa vi prišli v dom? Ko je mož umrl, sem stanovanje pustila hčerki. Nisem hotela ostati tam. Prat, peglet, pa pospravljati, to si mi pa res ne ljub več. Pa še družbo imam, kadar mi paše. Moj mož je bil pilot. Ko je bil mož še živ, sva veliko hodila po koncertih. Na prvi randi sva šla poslušati Malerja. On je bil pozen romantik. Velik romantik. Ja, zelo simpatična babica zgledate tu. Kaj pa zasebnost? Je tudi že babica? Jo, nažalost še ne. Aha, nažalost še ne. Ja, ja. A težko čakate? Ne bom rekla, da težko čakam, bom pa vesela, kadar bom. Zelo bom vesela, absolutno. Vaša hči živi v Ameriki, ne, trenutno? Ja, žal tako daleč. Ja, s čim se ukvarja? Ja, ona je končala magisterij v Washingtonu, zdaj pa v službi v New Yorku. Imenuje se Open Society Institute. Pride kaj domov? Jaz se preveč ne razumem. Ja, prav zdaj pride za praznike in seveda pod menu se ostale stvari odpadejo. Odpadejo. No, smo veseli, da ste danes še utegnili priti sem. A kdaj razmišljate o tem, kar smo pravzaprav videli v tem odlomku iz filma, namreč o staranju, o minevanju, a vas je strah tega? Ne. Veste, kaj je edino, kar ni fajn, ko se staraš, ne? Pač vsak dan ti nekaj na nov začne boleti. To je zoprn, ne, ki nis navajen. To je ena stvar in druga, ki jo starost prinese, ki je tudi zelo kruta, je pa to, da vedno več je ljudi, ki jih ni več, ki si jih imel rad, ne? Ker si bil zelo vezan na njih, jih zelo pogrešaš. Srečaš nove, skleneš nova prijateljstva, ampak to je novo, to ne nadomesti tistih, ki jih več ni. To se mi zdi ena od takih hudih stvari, da ni fajn biti star, no, to. Drugač pa prav nič. Živate. Ja, ja. V penziji, ker zdaj ste vi že v pokoju, ne? Ja, eno leto, eno leto. No, eno leto, ja. Jaz sem kol nisem znala časa prav umirti. In ga še zmeram ne znam. In sem, ja, še glih tako neumna, kot sem bila pred 30 leti. Vojna in mir je v bistvu zadnja predstava, ne, gledališka, ki ste jo, v kateri ste igrali kot zaposleni še. Ampak to ne pomeni, da zdaj niste čisto nič več dejavni, kar se gledaliških da skliče, ne? Ah, ne, zdaj še, ne, seveda si tudi ne želim, da bi, mislim, kot bo pač prinesel, to bo čas prinesel, ampak zaenkrat, hvala Bogu, imam tu in tam še predstave, zdaj ravno grem spet v Zagreb na te predstave Vojne in mir in gremo na neko gostovanje v Španijo. Imela sem pred kratkim, po dolgem času, spet predstavo v mini teatru Macbetha, ki ga jo imam tudi zelo, zelo rada. Zdaj upam, da bom pa nekaj začela delati aprila, ampak o načrtih in bodočih projektih jaz nič rada ne govorim. Bomo takrat o tem, ko bo aktualno, tako. To se mora začeti, potem pa rečem je. Ampak v nekem intervju ste dejali, da se ne bi še enkrat odločili za ta poklic. Govorili ste o tem, da ni idej, da so pomembni vizualni učinki, da so zvezde danes zgolj še frizeri in stilisti. So ja, ni to res. Delno se strinjam, ampak kaj pa s tem, da ne bi bili več igravka? Če bi, recimo, da še nekaj druga, ne, doštudirala, ker mislim, da je fajn, doštudirala, znala, no. Pa se mi zdi, da ja, da je pravzaprav, to sem, ne, to ima človek take misli, bolj takrat, ko ima krizna obdobja, ki jih ima vsak, ne, da je to en poklic, ki je zelo fajn tam do 41. leta, pa bi bilo pa fino, kaj, še kaj druga, ne, početi, ampak ne vem, ne vem.
Ne, ne, mislim da imaš neko usodo, nekaj ti je dodeljeno. Meni je bilo pač to dodeljeno na srečo. Je bila ta usoda kar precej naklonjena, to ne morem reči, da ne, mislim. Ne, je bilo kar prav tako, kot je bilo. Kako pa gledate danes kot izkušena igralka na mlajše generacije, ki prihajajo, a vas prosijo za nasvet, a mogoče kdo gleda zviška na vas, kot da ste tista generacija, ki s sodobnostjo nima nobene zveze več? A veste kaj to, ja, tu pa tam, ne, ti mladi igralci, ki jih ni mal, ki so res dobri, tak, sigurno ne bo kaj takega izjavil. Vse pa prebere, ne, včasih kakšne take, bom rekla, nadute že, moramo mi, ne pa tisti dinozauri, mislim, vsak je na koncu dinozaur, mislim, sami to že vemo, oni pa ne. Ampak, ko smo vas vprašali, za koga bi si želeli, da se danes usede tu poleg vas na ta stol, ste rekli, naj bo to Nina Rakovec. Zakaj ravno ona? Zaradi tega, ker prvič mislim, da je ena od tistih zelo dobrih in zelo, meni so zmeno govorili perspektivnih, malo mi je to zoprna beseda, ampak recimo, da je perspektivna, pa mislim, da je dobra, mislim, res jo rada gledam. Pa tudi sem nekak, bom rekla, malo na njo sentimentalno vezana. Namreč ona je, pa ne zaradi tega, ona je tu prvenstveno zato, ker je dobra, mlada igralka, izvrstna. Ne? O Poldetu Bibiču govorite zdaj? Ja, poleg tega je pa to vnukinja od Poldeta Bibiča in jaz Nino poznam še od dojenčka, ker ko se je rodila, so mi jo s Poldetom, so mi jo prinesel pokazati na belo, tako da je malo tudi te sentimentalnosti, ampak to ni razlog, zakaj je ono. Ampak bomo pa tudi o tem z njo govorili. Nina Rakovec je seveda prišla danes v studio. Nina. Nina, dobrodošli. Ja, hvala, tako lepo si povedala, da mi je zdaj dobro. Niš narodno, lahko se kar zavljeno usedete. Ja. To je kar kompliment, ne, če kaj takega Milena Zupančič reče. Ja, sem kar stala brez besede. Ja. Ja, kaj pa, če jaz vas vprašam za mnenje o njej? Mislim, ja, vse moje komplimente, to je, mislim, ena izmed najboljših slovenskih igralk. Mislim, jaz spoštujem seveda in tudi, kot je sama povedala, je v mojem življenju že toliko časa, da mislim, lahko se samo zgledujem in občudujem in tudi to predstavo sem imela zadnjič priložnosti gledati Macbeth after Shakespeare in sem bila presunjena spet, mislim, koliko je v bistvu te mladostniške energije v njej in koliko je lepa in krasna in v bistvu samo učim se lahko. Joj, Nina, jaz sem naliča. Dobro, da se naličeni. Dobro, da smo namazali. Če bi delali danes, to je zelo moderno, ne? Sploh čez lužo remake, na primer Cvetje v jeseni, a bi šli v, bi sprejeli v vlogo Mete, recimo. Jo, pa to se ne bi mogla kosati, sploh to se, mislim, to je neponovljivo, to je, mislim, se mi zdi, remake-ov jaz ne maram, zaradi tega, ker je v bistvu ta prvobit vedno, kadar je posneta, to nekaj tako čarobenega in mislim, tudi ta film, jaz sem ga tako rada gledala in kot otrok in še vedno ga gledam, tudi zadnjič sem ga po dolgem času pogledala in me vedno spravil jok, me nasmi, se mi zdi neka taka krasna slovenska zgodba in eden izmed najlepših slovenskih filmov. Milena je že omenila Poldeta Bibiča, ki je bil vaš dedek, izvrsten igralec, kaj pa dedek? Kakšen dedek je? Ja, mislim. Izvrsten, ja. Izvrsten. Zdaj le, vi imate ogromno izkušen, pravzaprav tudi filmskih, že kot zelo mlada igralka, dva celovečerna filma, Osebna prtljaga, Izlet. Za vlogo v tem filmu ste dobili celo Vesno. Ne? Tako, ja. In, no, bomo potem nekaj več o tem, zdaj le si poglejmo en kratek odlomek iz tega filma. Kaj, bi mi rad pomagal? Dobar, pa mi ne smeš. Ej, na se veš, da te hočem pofukati. Ma dejte, če bila slepa ali pa gluha, bi mi bilo to jasno. Ja, no. Če mi je pol problem? Super, ne? Ja, in če lahko rečem, mislim, to je zelo razveseljivo, da je ona takoj posnela že drugi film. Jaz upam, da boš čim prej tudi tretjega, ker pa nas je ta problem, ne?
da zdaj igralke posnamejo en film, pa so dobre, pol pa kar pozabijo na njih. To ni fajn, ne? Tle in sem jaz takrat res imela pravzaprav srečo, da sem šla iz filma v film. Dobro, tudi območje je bilo širše, ampak to se mi zdi super, no, da je zdaj takoj sledil naslednji film in upam, da bo in zaslužiš si, da bo tretji tudi hiter. No, zdaj so slišali, ne, naj vas povabijo čim prej. Ampak, a vam je recimo v tem smislu kaj žal, da se niste morda rodili kakšnih ne vem koliko let prej? Namreč se mi zdi, da so danes časi, ko se vsi znamo našteti, ne vem, 10 filmov, tistih, a veste, izpred 20-ih, 30-ih let, danes jih veliko gre kar tako mimo. Drugačen odnos, zdi se mi, da je zdaj bolj ta instant odnos do vsega, tudi do igralcev, do umetnosti in nasploh, kakšna zdaj situacija se to tudi kaže. In mi je žal tega, ja, in jaz upam, da pač vseeno bo spet prišlo nazaj to spoštovanje, mislim, kot ga imamo mi do generacije te, ne, in bomo videli, ne. Kar se pa tiče filma, pa tudi res upam, da, ja, ker je krasno, ne, to, ko sem tudi brala, kaj vse je Milena snemala in to, mislim, da se kališ in da imaš možnost in to, mislim, to je nekaj fenomenalnega snemati in... Ne. Pa tudi tako je, ne, se pravzaprav, se ti tudi rasteš oziroma se, ne, nekako... skozi filme, ne, in več jih imaš, jaz se dobro spomnim, da sem bila jaz na začetku, ko sem snemala, seveda nisem nič vedela v kameri, ne. Nasprotno, to je bilo neko mrtvo telo, pred katerim objektno, ker jaz tukaj nekaj moram grozen. Se odpirati na kameri. Grozen, nič nisem vedela, sam nekaj groznega, kam tam stoji in tam en to šofira in obupen. Še celo tako daleč, ne, ker merijo svetlobo, oziroma ne, jemljajo mero za ostrino, ne. Od kamere en meter potem pridejo do tebe, ne. Jaz sem zmeraj imela kompleks zaradi svojega velikega nosu in od začetka, ker so mi to takole nosili, jer sem zmeraj mislila, joj, kakšne probleme im jaz s tem svojim nosom delam in grozno je bilo. No, in potem, ko pa čez toliko in toliko časa, ne, ko imaš toliko in toliko filmov posnetih, zato je to zelo važen, je pravzaprav prišlo do tistega užitka, ko mi kamera ni bila več nek objektiv. Ste odmislili? Ne, nasprotno, postala mi je partner. Nenadoma se mi je zdelo, da je to neko živo bitje, s katerim jaz kontaktiram, s katerim... Ampak to je prišlo razmeroma pozen, no. In ker je razmeroma pozem prišlo, se je pa pol moja filmska karijera tako rekoč ustavila, ne, da ko bi prišel ta užitek na vrsto, pravzaprav nisem. Je prišlo pač do razpada države, je prišlo do novih stvari in pač nisem snemala. Ampak prijatelji so pa ostali iz istega časa. Vem za eno vašo dobro prijateljico, ki živi zelo daleč stran in mi gostom običajno skušamo pripraviti kakšno prijetno presenečenje. Ni ravno priletela iz Mehike, je pa poslala tole. Poglejmo. Se može dogoditi samo jedan put u životu. Milena se raduje malim stvarima. Milena, Milena. Spontana, iskrena, jednostavna, veliki drug. Kod Milene za radost i smijeh uvijek ima mjesto. Voli svoje prijatelje. Milena voli prirodu. Milena nikad ne glumi. Osim na sceni u teatru. Imat Milenu za prijatelja, mislim da je to neprocjenjivo bogatstvo. I svi oni koji imaju tu sreću kao ja, dobro znaju o čemu pričam. Ali, kad Milenu zaboli glava, to je naša mala tajna. Ako ona želi, će vam ispričati. Evo, popit ću ovu čašicu tekile u njezino zdravlje. Šaljam velike poljubce, drage prijateljici. I pozdrave cijeloj Sloveniji iz dalekog i sunčanog Meksika. Živio!
Muzika maestro. Pozdravi nazaj za začetek. Ne? Ja, pozdravi seveda Duška, draga. Pridem in me bo bolela glava in bova tekilo pile. Aha, se pravi, to je recept. Dobro, zdaj smo zvedeli. Nimamo več prav veliko časa, zelo na hitro za konec. Govorili smo samo o vaši filmski karieri, nič o gledališču. Zaposleni ste v Ljudskem gledališču v Celju. Kaj se obeta zdaj zadnje dni decembra? Mnogo predstav, mnogo dela. Tako je zdaj ta silno zaposleni december. Ampak pripravljamo pa tudi novo predstavo. S Pipanom se zelo veselim in sicer ta frajer iz zahodnega sveta. In, ja, in je tudi fajn vlogo imam in se zelo veselim. Tako da pač to treba je delati. In, ne, upaj, se dobro, pri tem delu želim. Milena, vi greste mogoče v Mehiko? Žal ta hip ne, ampak čim prej bomo reči, Mehika je pač ena dežela, ki jo jaz res obožujem, ne vem. Meni je narejena po duši, bom rekla, tam mene nikoli nič ne boli. Zmeraj se počutim 10 let mlažji, vsi so neskončno prijazni tudi. Mislim, lej, to na cesti ne srečaš človeka, ki bi se grdo držal, pa tudi če mu ni glih vse fino v življenju, ampak je nasmejan. Recimo ena taka zelo na hitro smešna, ja. Ne? Vsak ti mora nekaj zelo lepega povedati. Ti prašaš za pot, kam iti, ne? Pa ti bo povedal magari narobe, ampak zraven mora dodati en lep stavek. In ravno sva z Duško šla iz Mexico City, ki je ogromno mesto, ona tam živi že več kot 20 let, ampak še zmeram so problemi in se peljeva, ne najdeva poti, sta bila dva policaja, jih vprašava, kje se gre, ona dva povesta pot, jo, koliko ste fajn, pa tako bi pa nazaj vidva tudi, ja. In se odpeljajo. In se vozva že kren čas, o, prideta te dva policaja nazaj, ker sta pozabila še en lep stavk poveda. In se rekla, no, pa srečno novo leto, bil je pa april. Hvala lepa obema za obisk, bili sta odlična družba. Vi seveda ne odhajajte prav daleč, izkoristite oglase za skok na našo Facebook stran, tam smo zelo radodarni, se veste, z Milenino monografijo. Po oglasi pa bo z vami Valentina. Ne glede na to, kje ste doma, lahko zdaj televizijo, internet in telefonijo dobite v paketu Totalni trojček. Spremljajte več kot 150 televizijskih programov z najboljšo športno vsebino tudi na zunanjih napravah. Brezskrbno brskajte po internetu in brezplačno kličite v omrežju Telemach. V posebni akciji na voljo po polovični naročnini prve 3 mesece. Totalni trojček na voljo kjerkoli v Sloveniji. Ne zamudite Šparovega Joker popusta, ki ga boste med 21. in 24. decembrom prejeli ob vsakem nakupu na 30 evrov. Vnovčili pa ga boste lahko med 3. in 14. januarjem 2013. Velika nagradna igra za člane Tuš kluba. Podelili smo že 3 avtomobile Škoda Rapid. Na vas pa čakata še 2. Pohitite in sodelujte v nagradnem žrebanju. Več na www.tuš.si. Podarimo si čas. Zvezdniško zasedbo mobitelov. V paketu 2013. Mobitel. Podarila in doživetje v BTC City. Decembra odprti tudi ob nedeljah. BTC City, to je moje mesto. Edina večjezična radijska postaja v Sloveniji. Novice v angleščini in nemščini. 24-urni prometni servis. In le izbrana glasba. Po vsej Sloveniji. Zimska oblačila in obutev po praznično znižanih cenah.
Intersport. Šport ljudem. Ne zamudite kar 30% popust na igrače. Čarobne praznike in srečno 2013. Koncert z Big Bandom RTV Slovenija in Ivo Stanič. Dirigent Lojze Krajnčan. 22. decembra ob 20. Vabljeni v Jazz Club Mons. Božična kuharija. Pavla je že ukrasila. A vidite, kakšne lepe lučke je dala? Na polovru so jelenčki in na mizi, kaj bo na mizi? Pečenka. Za pečenko gre za Božič. To je tisto, s čimer bodo vsi zadovoljni. In vsej ena stvar, da rečemo, vse to bo pa na hitro. Ampak tudi božična pečenka ne sme biti čisto navadna. Mora biti malo posebna. Mi va z Lukom sva nekoč razvila en takšen recept, da pečenko pečeš čim nečim, čim bolj božičnim. Kaj je to? Klinčki, kuhano vino, fige, slive. In to bom zdaj probala poustvariti še enkrat. Gotovo imate tega veliko doma. In to še zmeraj lahko svojo pojutrišnjo božično pečenko spremenite in jo naredite malo, še malo bolj božično v okolju kuhanega vina, slivami, figami. Kaj pa rabimo? Razgreto kozico, fajn kos svinjine, slovenske svinjine, s kostjo, kare, in ki ga najprej popečemo na vročini z vseh strani. Roke imam, z rokami bom tole počela, ker se mudi. Tako, predvsem na teh odprtih ploskvah. Popečemo z te strani in ko fajn zacvrči in zadiši, tako da že vsi pravijo, lačni smo, rečete, čez 2 ure bo, obrnete in popečete še po drugi strani. Takole. In ko se popeče še po tej prerezani strani, še enkrat obrnemo, zvrnemo kar na hrbet in se med tem lotimo rezanja čebule. To pečenko bomo potrebovali še 2 veliki rdeči čebuli, ki jih ne narežemo na majhno. Zato, ker če narežete zelo na drobno zelenjavo, ki se peče v pečenki, se bo zelenjava zažgala, meso bo pa ostalo sirovo. Zato raje, pravim, ostanemo pri večjih kosih. Fige naj ostanejo kar cele in da je še vse skrat bolj slovensko in pristno, dodamo še slive. Na koncu bomo pa vse to zalili z belim vinom. Aha, lepo se popeka. Obrnemo. Takole. Še po drugi strani. Takole. Da dobi to zlato skorjico. In čim je ta zlata skorjica narejena, vse ostalo se bo pol zgodilo v pečici. To samo zato, da še lepše diši. Stresemo to zelenjavo v pekač. Takole. Jaz to uporabim kar globoko kozico, zato ker hec te pečenke je tudi v omake. Ne samo v pečenke. Premešamo in zalijemo s finim, lahko tudi malo bolj sladkim belim vinom. To ni nujno, da je zmeraj suho. Lahko je tudi pol suho, kakšno fajn prekmorsko, štajarsko. Se je zgodilo. Tako. Zdaj pa na tole posledco z osnovne zelenjave gre ta pečenka, potem pa lepo v pečico na 180 stopinj, pa jaz ne vem, če bom vse uspela. Joj, Luka, dobro, da si prišel. Kaj se smejiš? Tu je zelo nervozno vse. Pa kaj taka panika? Ne, božično večer jo kuhava. Pa pomir se, božič je zen. Z mano je, skratka, končno je si je vzel malo časa tudi za božič, družino, kuharijo, sobota je, končno je prost in je zdaj tu v kuhinji. Jaz sem pečenko že dala peč, mora va narediti še predjet neko. Pa ja, le, jaz sem direkt iz službe, sem tudi pod stresom. Ali ti ob sobota zdaj v službo hodiš? Ja, mislim, vsak dan je kaj za delat, no. Lej, zdaj, kaj je taka panika? Glej, pečenka... Kaj šta pred jed, kje? Ja, ne, plagaj me. Kaj pa je za narest? Ja. Kakšen je scenarij, kaj Poglej, je za jest? Poglej, zdaj mava, jaz sem že tam naredila zloženko, kot vidiš, se že prepaja, še ni dokončana. V pečici je pečenka s figami in slivami in z vinom in z rdečo čebulo. Fajn. Potem ti si zadolžen za predjed, potem je neko zelenjavno prilogo moram narediti, krompir je v pire, pa še mogoče kaj. Kaj pa te losos tle? Ja, ne vem, a boš kaj z tega napravo predi? Čakaj! Dej, vse se bo zažgal. Ja, seveda, če pa ti prideš... Ma nec se ne bo zažgal, le. V redu je, vse je cool.
tu je tosti. So, tosti evo, so niso lepo, še. To so... so lepo pečeni tosti, izvoli, v redu so tile tosti. Kaj, kaj bomo dali, gov? Jajca Benedikt, imaš kakaj jajca? A boš ti pošiljal jajca v živo po televiziji, boš ti pošiljal? Ne, ne, to si navajena, ti si navajena. Ti spoširjam par jajc, imam pa tole malo sputra. Dovolj, se koliko nas pa bo? A je šest, ja. No, poglej, za Božič, šest. Veš, kaj pravi stara slovenska šega in navada, da mora biti za Božič toliko na mizi, da ni več prostora niti za kozarček. Tu je še prostora za marsikaj. Kaj pa ta pomaranča tukaj počne? To je pa simbol Božiča, diši po Božiču. Na, daj, ti to ne možeš stavstvo. Pomaranče, sem mislil, so žebli, hren, pa to, ne, tisti je, ne, vse sem zamišljal. Ni, skratka, velika noč, Božič. Takole. Lej, puta rabim. Ja, jaz bom zdaj povedala, kakšen je načelnoma recept, da bi naj poširjena jajca ratala. Voda mora vred, ampak ne zelo vred, blablabla, ampak brbotati. Potem, čude že dela kapljica vinskega kisa ali pa jabolčnega kisa, ki jo dodamo v vodo, to bom zdaj naredila. To poširanje je vedno, to je pa res velika znanost, ampak je res, jaz tega si ne bi upal delati. Ne, ampak v bistvu ni nobena znanost, zato, ker tu nam pa kemija pa fizika rešujete jajce, ko agulira, ko gre vodo, ne? Tako. Dej nehi, jajce, ko agulira. Pripravimo si, zelo pomembno pri poširanju je pa priprava. Pripravimo si papirnat prtiček, z njim obložimo krožnik. Madonna. Mislim, to je res stres, ta Božič. Jajca morajo biti sveža in bio. Pa počas, lej, pa poglej, pa tako, pa angelci pojejo, pa vse, pa ti pa tle tako nuriš, no. Pa sej ne moreš, pa poglej, tista božična trava, ali ko se smo reče. To je božično žito, ki je tako pa... lepo zato, ker smo ga pravočasno posejali. Lej, ljudje si nismo zmislili božiča, zato da bi tle okoli nurele. Skratka, jajce ubijamo v skodelico. Kole? Ga čisto približamo gladini vode in potem blup, naredi. Tako. In še z drugim tole naredimo. Tako. Tako. In še v drugo. Blup. Tako. Jaz upam, da bo. Ampak, zdaj... a more to orenk vred? Ne, more vred tako kot vred. Ne, če bi v fest vrelo, bo ratala tisto, kot se zaveš časih v prežganki, so se skuhala jajce, pa so bili taki eni trakci. No, zdaj pa, kako dolgo se pa morajo poširjena jajca kuhati? Toliko, da v povprečno založeni kuhinji najdemo penovko. To je 30 sekund, 40, 60. A, recimo... Da v povprečno založeni kuhinji najdemo penovko. To je dobra definicija. Klej, kako, to pa vem, da je bila, da je, kako pa vem, da je Božič in da je bila v kuhinji Pavla? Posluši, jaz bom dal zdaj tega lososa gor, pa zdaj kakorkoli ona naklada, vi glejte tega lososa. Kaj s prekajenim lososom? To je dobro za vse naše, to pojemo. Za Božič pojemo ogromno mesa, pojemo ogromno peciva, ogromno sladkega, ogromno masnega. Prav je, da pojemo tudi nekaj, kar nam odmaši žile. Kar pravijo, da losos je poln omega-3, ki pozitivno vpliva na naš krvni obtok. Skratka, jejmo losos, pa sploh je to taka zimska jed, pa zdaj je tudi rato bistveno bolj dostopen. Ma ja, in, poglejte, ko pol v določenem trenutku tale jajca poberemo iz kropa. Tako? Koliko se je pene naredilo. Zdaj pa vem, zakaj se reče penovka. Ja, to pa, no viš, evo, ja, ampak to se reče zato, ker so stare mame iz župe ven peno je male, ne pa iz poširanih jajc, takrat še vedeli niso za poširana jajca. Samo en hec je. Hec je v tem, da ta rumenjak še mora steči. Da zdaj njemu ni treba stepati, ne majonez, ne nobenih holandskih omak, ampak samo tole jajce lepo vržemo. Tako lepo. To je nekaj najbolj groznega, ko se poširan jajc razsuje. To se pa ni, vidiš. No, ta se pa ni. Ta bo pa lep. Tako le. To se vse zgodi v domači kuhnji, tako le obrnemo, ta je pa pravilen. Tega bom pa jaz pojedla. To se dosti krat v kuhnji zgodi, da moja človeka mi ne bude pojedla. Tole, ti ne maraš jajc. Jaz jih obožujem. Ampak ne, jaz moram vse še nekaj povedati. Če pa ste res navdahneni za kuharijo, potem tle gor holandsko omako. To je v bistvu majoneza s putrom. Ne? Mal dva rumenjaka in potem puter noter, tak na toplo in pol tole čist. In pol tist omega-3 se čisti z nič z vsemi temi holesteroli, ker pol jih dobite noter. Dobar tek. Božič je, počas. Fajn je, fajn tole. Ti, Luka, si jo si naribal? A ja, delam. A si dal za smrečico podstavek? Kakšen podstavek? Si prinesel skleti. Pa kakšne kleti? Pa če sem direkt službe, sem ti rekel, pa že tako si me tle totalno... Ne, čakaj, mak si nabral. Za jaslice.
Imamo vse doma. To ni bila moja naloga. To ni bila moja naloga. Jaz sem bil zadolžen, da prijem sem in da ribam ta sir. Ne moreš biti zdaj takoj. Ni bila moja naloga. Za Božič vsak dela vse. V imenu skupnega, dobrega, da bo čim lepši božični praznik. Jaz tudi zdaj tlačim krompir. Za Božič ne more biti navaden krompir. Za okraske si zadolžena ti. Jaz nikoli nisem bil edin tisto tnalo, ali kaj že tisto, kaj podstavk za un drevešček sem mogel veri jaz. A to bo, ker ne bom spet hodila poprosila na cesti, če mi kdo to ušilje, tisto, da bo stala tista smrčica. Skratka, krompir je v pire, se vsak začne na isti način. Začne se z malo masla, pa vroč pretlačen krompir. Najprej ful naribati sira, se počutim kot v prekmurskih Alpah. No, ampak, za Božič pravi, mora biti krompir je v pire malo boljši. Zato ga izboljšamo s sirom. Aj, dosti ga sira. Ja, dosti je. Veš, koliko krav je bilo treba, da so tole naribale. Zdaj dosti je. Zdaj bomo pa ta sir stopili tukaj v mešanici smetane in mleka. Kaj pa te jelenčki na tvojim puloverju? To je novo, ali kaj? Mislim, ti tudi imaš ta jelenček imič s kravato. Pa to ni, nobenih jelenčko nijem jaz zgod, to je kravata. Ne, zdaj vrej, sodeluj. Sodeluj, ker če se kaj zažge za božič, se vam je že daj kaj zažgalo za božično kosilo se je. Vsakemu se je še dozaj kaj zažgalo. Ravno takrat se ti zgodi, ko si najmanj želiš, pečenka se prezapeče, kakoli. No, dej, kaj zdaj to tle? Smetana, sir? Smetana, mleko, sir, stopimo. Toliko stopimo, da se zmes poenoti. Tu je pa navaden krompirjev pire, samo za enkrat z maslom. Še puter, mislim, kaj je šlo enih mlečnih izdelkov tle noter? Jaz imam to rad, jaz sem blazen fan od sira, ampak vse enih je veliko, ampak Božič je, ne? Božič je. In tudi fajn je, če se za Božič ne kregamo, če delamo v skupno dobro. Je pa res, da mora biti en sistem in da mora biti red in tisk je zadolžen za okraske, zadolžen za okraske, tisk je zadolžen za ribanje sira, je zadolžen za ribanje sira. In en je zadolžen za mazanje pekača. S putrom spet, ne? Tako, ampak tanko. Ne bo preveč vsega. A bomo kaj svinske masti, bomo kaj sudi kaj? Ne, ti zdaj pa v pečenke. Daj, zdaj mi še enkrat. A kaj z roko? A lahko? Lahko seveda. Ok. Kaj z roko? Sej fajn, je že fajn takole na sobni temperaturi, je bi se rekel. Maslo. Ja, nobel tole je bilo zdaj. Evo. Svaj draj. Zdaj se je pa tudi tole že do te mere, se je stopilo, se je. Lahko date tudi kakšen sir bolj intenzivnega okusa. Vsak se odloči potem, kakšen sir mu pač paše. Paše. Lahko tudi brie date noter. Ne. Po mojem bi bilo pa dobro. Mi dva sva dala tale, jaz sem dala emental. Se pravim, zato prekmurske Alpe, pa tam so te goričko v bistvu en del kraškega roba, tako rekoč. Joj, Luka. Takole in zdaj tole lepo premešamo, poenotimo in sklopimo takole. Končno sem si prislužila en pravi tale tlačilec za krompir. A ta je pravi? Kakšne so pa ne pravi, fejk? A to gre za kako ponarejanje? Ne, gre za takšen tlačilec za krompir, ki res opravi svoje delo tako, kot se spodobi. In zdaj, v bistvu, to smo na pol poti med frikotom. Ja, to je tako malo friko, ja. Ampak to ni homogeno, to je heterogeno. Luka, poglej, kako se lepo vleče, kako se vsaka ta... Pa kaj je res ko friko, fajn je, pa diši ful. Pa diši po siru. Veš kaj, tako je kot v alpski koči. Prekmurski. Tako je, veš, kot v tistem video spotu od Wham, Last Christmas. I gave you my heart. Luka. Pa kaj, se si začela pet? Nisem, samo sem povedala. Ja, se ti res neš posluha. Ne. Takole, pogled. Zdaj je pa ključno pri tem, da je malo tistega sira še ostalo nastrganega. Lahko to zdaj tako malo popedenam? Ne tako kot bi ti. Z vilicami narediš kodračke. Oh, kakšen kičaraj. Mislim, to je pa res. A more biti zdaj prav vse? Ja, vse moje biti. Kaj pa če bi tisto božično travo tako malo? V kodračkih, ki jih bomo naredili v vilicah, se bo sir lepo zlato zapekel in to tudi spominja na gričke, recimo. Ja, tako rekoč, ja. Na dolenske gričke. Zdaj pa tole, ali kaj? Zdaj pa to potresemo. Ampak to fajn pa je, veste, dober je. No. Mislim, kakorkoli zdaj izgleda tako malo neki na šmafu, vse skrepe not zmetala. Ne, čisti noč ni na šmafu, čista prave stvari. In zdaj to gre v pečico, ki bo delalo družbo svinjski pečenki. Kaka dobra družba. Luka se je odločil, da bo zdaj še nekaj napravo, kaj prej, da je še ena jed, pa mora biti, še ena za povrh. Ja, noži so orang nabrušeni, ker tole zgleda, da je, ne? Ja, pazi na proste. Ker kaj bi bilo bolj božičenga od celeri remulad? Ne, to nimam bene zdaj z božič. To je pa res trahovito, to je vlada, kak? Celeri remulad. Ne, to je za osnovo ena običajna, preprosta, prava, zelena, gomolj zelene, ne tista stebelna, bolj...
novodobna zelena, ampak prav gomolj, ki gre sicer v govejo juho in to je v bistvu taka solatka. To je v bistvu solatka, ki ti jo pol v Franciji praktično v vsakem bistroju postrežejo, preden ti si steak frit vržejo na mizo in lahko se ga nariba, ne, če imate ribežel, ampak zdaj tukaj nijemate pravega ribežela. Še boljše pa, če je nasekljana. Ja, na roko, pa če si prsto ne odrežeš. Ampak moram reči, da kaj te gledam tlele s temi noži, ne, me včasah ima, da bi kar prišel, pa bi ti zdaj malo kak nož na brusu, kak tak ta pravega dal v roke. To pa lepo. Luka, veš, ki mene zanima. Kaj je pravzaprav? Mene vseeno zanima, da ti enkrat meni poveš, kaj je za te bistvo Božiča? Zdaj, si vemo, zdaj sva norela, pa pečenka v pečico, pa pjuje, pa sladica, pa je drevešček postavljen, pa mah, pa kje je mah, pa kaj bo za unga, pa kam smo šli tja, smo vse to naredili. Ampak za kaj se gre? Pa to je vendar rojstvo Boga, ki se je spustil na zemljo, da bi nas odrešil. Ne? To, vemo, ampak je to družinska vsebina, se tudi moramo spomniti, so ljudi. Moramo se spomniti, da pravzaprav gre za etiko, ne? Gre za prakso, ne za dokso in za dogmo. Ne? Mi moramo nositi dobroto v srcu in to moramo pravzaprav povedati otrokom. Ne? Zdaj, jaz svojim, zdaj pa ti svojim. Da moraš nositi dobroto v srcu, da se za Božič tudi spomniš na drugega. Tako, absolutno. Drugi je najpomembnejši. Pa da se malo umiriš v sebi, to je meni najtežje. Meni je to... To verjamem, da te najtežje. Ne, to je meni zmeraj izziv tega Božiča. Ker december je novi mesec in vse gre, 20 se že piše, mislim, če dalje bolj nervozna. No, pa in nekje sem brala, ti... da ljudje... 2 tedna porabijo za to, da razmišljajo, kaj bodo kuhali za Božič, 3 tedna za nabavljanje daril, 2 tedna za krašenje stanovanja, ampak to najbrž ni prav. Ampak od nekdaj je šlo za Božič najboljše na mizo. Ti si živčna tudi, če ni Božič, tako da to v bistvu neče spremeni pri tep. Ne? Za Božič si mogoče sam še malo bolj, nam je zavidla malo manj. Jaz pa se probam seveda skulirati in razmišljati o usodi človeški, o metafiziki, ki je v meni, in ontologiji in tudi sicer. Tipa, ki si vse že od diplome filozofije pozabila, ne, pa v bistvu samo histeriziraš okolje. In... Ne, kot si rekel, praksa je pomembna. Jaz sem pogledala, kje smo mi z našo pečenko. Praksa. Evo, zdaj smo tle, smo fajn. Na take, na Julien, tako rekoč, in se... petit Julien, narežemo tele, tale celery. La, Luka, lepo govori. To je, skratka, pečenka, je ki jo pol od vsake do čase zalijemo in pogledamo, če je dovolj tekočine v njej, da se nam ne zažge, zato, ker se ta sokec pa more pokuhati v gosto kuhano vino. Da, dodali smo še en zvezdni janež, pa nageljnovih žbic, da je vse bolj kuhano vinsko. To je bolj še kuhan zdraven, to je v bistvu tako pijača in hrana. Za pijačo in jedačo poskrbljeno. Valentina. Luka. Ja, kaj? Prosim, a si že nasekljal tole? Ne sekljam, Julien. In kako to rulado ali kakorkoli, boš ti to zvil v eno rulado? Ne, to je samo v bistvu premeščena solatka. Ne, ta remulad, ne, zakaj se reče. Te etimologije še nisem pogruntal, ampak selerija je pa pač zelena. Ne, predvsem je pa to v praksi, pa to pomeni, kako iz ene preproste, običajne zimske zelenjave, ker zdaj po zimi je redko kakšna zelenjava v sezoni. Ne, ker lejte, zdaj je inevitably, ne, mislim, neizogibno se boste redili za Božič, ne, ker vam bodo te potice ne, servirali. Ne, to sploh ni res. Ne, jedli boste bolj bogato, ne? Pa tudi darila bodo, pa čokolade in tako naprej. Vi se ne, darila bodo? Za predjed vedno najprej neko zelenjavo. Zdaj ne si ribati jabčka, tako da boste prav, ne, to ne, ampak seleri remulat. Vzamete skratka to gomolikasto zeleno, malo oljčnega olja, simple, to je tako, res se splača. To je prosto, jaz bom pod natise. Pred vsemi temi pečenkami se splača, narediti seleri remulat in potem malo. Zeleno v solati. Kaj pa dela zamašek od vina na olju? Mislim, se zgodi. Se zgodi. Poglej, ja, to se vse v imenu Božiča odpusti. Se dogaja, ne zgodi. To je vse nedovršno. Dej mi zdaj tole eno žličko, malo majoneze. Majoneze. Tako. More pa že biti neka konsistenca. In potem gorčico, zenf. Boljše je, lahko je zdruč. Ta zrnat je izjemen. Meni se zdi, ka prav se ta... Ja, no povej, sej, Božič, ne glede na to. Ka se prav ta zrna poudarjo okus. No in pol seveda ali kumare ali kapre. Hmm. Zdaj pa vzel ta manjši nož, da ne bom zdaj se čist poseklal tle. Takole, čeprav načnemo s tem malim nožem tle opleto, ker ni nič od njega. Takole. Vse je fajn, ko smo za Božič vsi skupaj v kuhinji, je pa tudi fajn, če človek sam kuha, pa se pa ni toliko teh različnih pripomb. Ne? Ja, pa vse narobe. To je tudi meditacija, da človek za Božič lahko v kuhinji in malo meditira. In sam sabo in z pečenko. Daj, koliko je fajn tole, ta meditacija. Veš, Japonci meditirajo zen, oni s temi noži. Daj not. Ja, pa sej gre, poglej, si histerična. Takole, še tole kumarčko, malo bomo solili še nismo. Solili. Kje so? Pazi, nož je ostati. Jaz do tega pozabim soliti, če je Luka v kuhnji, se to ne zgodi. Nikakor.
In zdaj premešamo. Veste, vedno je boljš presolit, kot premalo solit. To pač ste preslišali. To naj nikar ne bo vaš novoletni sklep. Zdaj pa to zmešava in kmalo bomo lahko postavili na mizo pravo večerjo. Smo kaj pozabili? Po moje ne. No in tole zdaj jemo lahko tudi brez kruha, ne? To cvrči! Ja, to cvrči, ti smo brnitam, ja. Ja, zdaj, se veda, smetano rabim. Jaz se slišam, Božič je. Ja. Za Božič miksaj vrtijo se. Kaj? Za Božič se miksaj vrtijo. Mikseri se vrtijo. Ja. Sem mislil, da se je Jezusček rodil, ampak očitno sem se zmotil. Je že prišla industrijska revolucija. Kakšna je pa peč? Oh, ta pire je vred super. The best je, res je fajn. Še pečenko daj ven. Pečenko sem pa not pozabil. Ne, pa po mojem je v redu. Pečenka se lahko 3-4 ure peče. Ni problema. Jaz sem... Tika, daj sem pa to samo zato počela, da bom lahko zdaj ta vele zloženko dokončala. Zato, ka brez tepene smetane je ni zloženke. Poglejte, zdaj, če to ni božična večerja, pa sem jaz tudi papež, no. Mislim, pač, nima veze vsebinsko. Evo, poglej, kako krasen tale, kako že rekla, kuhanček je še zraven. Kuhanček, pečenka, božična zloženka, polna fig, kuhan i fig in marelic kuhanih v pomarančnem soku. To še lahko tako malo poliješ. Ne vem, česa bi se prej lotil. Kaj, če bi začeli obratno enkrat skozi spremembo, pa bi jaz skr to... Jaz imam še nekaj zapovedati. Čakaj, mi smo jo dokončati. Najprej tole božično zloženko. Ti sam govoriš, pa nakladaš. Dejmo jaz. Potresemo z mandli. Ti pa med tem to potresiš še, da bo malo zdravo tudi, ne, z sadeži granatnega jabolka. Poglej. Pečkami. Pečkami granatnega jabolka, ampak to z rokami. Jaz se bom pošprico. Jaz sem belo srajco, poslušaj, pa potem moram je še nazaj v službo. A ne, se ne, se danes je Božič. Ne, na Božici ne hodi nazaj v službo. Na Božici je treba privoščiti čudne, nenavadne reči. Kaj pa je? Treba je včasih mogoče tudi kuhati z možem, čeprav vam bo pamet solil. Tudi si moraš kaj sam sebi privoščiti. Tisto, kar se privoščiš zase, nekaj nenavadnega. Si nadet smešan, blesal, takšen poloverček z jelenčki. No, to je že storjeno. Rdeče modro kravato. Ali si pa nadet rdeč klobuk. Ali pa kakšno tako fejst. Ja, zdaj imamo 5 dni pred sabo, 6 dni do novega leta. To so zadnji dnevi tega leta. Težko je bilo za vse. Smo ga mogli premagati z malo dobre volje, z vere v boljši jutri. Privoščimo si teh zadnjih nekaj dni v decembru, to so dnevi za nas. Ostal sem brez besed. Zakaj pa ne bi pravzaprav? Joj, Luka, ti pa ne moreš to. Skratka, privoščite si tudi vi, kaj zase, skuhajte, povabite ljudi na to božično večerjo, ne jejte sami, mejte se lepo, kakšnikoli časi so, na koncu odloča to, kako poskrbimo zase, ne? Par piškotov, vršteno teno kremo, malo smetane, cak, granatno jabuko in štok. Bova pečinko razrezala. Živa, vidva Novaka. Prav zabavna sta bila. Luka, me veseli, da ste prišli, ker se mi je končno vzela ta rubrika prav zabavna. Res, ste zelo povestrili. Kaj si se sama stuga in kuharija? Kaj? Sicer samo žalost in kuharija. Da ne bi kdo prehitro praznoval novega leta, Valentina je rekla še 6 dni, 9 ali 10, je še nekaj časa, da ne bi preveč hiteli. Ampak to so najkrajše noči v letu, kako je to? Ampak Božiček je pri nas že danes stradodaren, pogledajte tole monografijo Milene Zupančič, dobi nekdo izmed vas, ki je pravilno odgovoril na tokratno nagradno vprašanje. Spraševali smo vas, kdo je avtor povesti Cvet je v jeseni in pravilni odgovor je seveda Ivan Tavčar. Zdaj se bo ime in priimek nagrajenca znašlo na našem Facebook profilu. Mi se bomo pa lotili te pojedine, ali? Ja, jaz upam, da bomo čim prej sestavili krožnik, da bomo imeli malo vaje za božično večer. A vidva, ko sta govorila o kuhančku, sta govorila o kuhanem vinu, ali sem jaz nekaj zgrešil? Ja, to je pečenka, ki se v bistvu peče v kuhanem vinu. To je pire, ki je poln sira, kot vidiš. Zdaj, seveda, pogledaj. To so zdaj tiste fige. Fige, ja. Dobro, tiste fige. Te fige so bile kuhane v kuhanem vino. Take krasne rezine svinjske pečenke si dobil. Te pa še, če dobimo žlico, bomo pa to lahko tudi... A tisto sladico bomo pa kaj kar žlico iz velike sklede za sveče. Z veliko žlico iz velike sklede se je božiš. In zato, ker je skleda velika, bo te sladice dovolj še do Štefanovega... Na Štefanovo pa že zmanjka, ja. Še sem pa že zmanjka. Če bomo do Štefanovega, to je do Štefanovega požel.
bo, ne? Ja. Ja. Skratka, dragi gledalci, hvala lepa tudi za vašo družbo danes in seveda vam mi vsi trije želimo en tak lep božični večer, ki nastopi kmalu. Lepo se imejte in ne pozabite tudi na našo zadnjo oddajo v tem letu, prihodni teden, prihodnjo soboto, malo posebna bo, malo drugačno, vsekakor zabavno kot vedno. Hvala za danes in nasvidenje. Vesel božič!